mere te, svoje, te njene želje zadovoljiti. Vela isto seveda tudi za dobro ljubimko. Torej vprašanje, recimo zgodi se, tako kot se je tudi pri gospe Marinki, da je velika odsotnost, tudi zaradi službenih obveznosti med zakoncema. Recimo, drži ta mit ali pa ta pregovor daleč od oči, daleč od srca, je treba poskrbeti, da ni te velike odsotnosti ali lahko vzdržujemo neko dobro zvezo tudi nadaleč, recimo, če je mož precej službeno odsoten ali pa žena. Ja, tukaj je to, jaz mislim, da ne moramo v nek pregovor spraviti, ampak je zelo odvisno od posameznika. Tukaj se najprej treba vprašati pri tej dolgotrajni odsotnosti, ali je to nujno za neko preživetje, ne govorim o posameznika, ampak para, ne? In potem se je treba tudi vprašati, kakšne imata vrednote, kakšen imata način življenja, kako komunicirata, kakšne imata čustveno povezavo. Jaz verjamem, da v nekem paru ta način pravzaprav lahko čisto dobro funkcionira. In da takrat, ko ste skupaj, planeta v ta čustveni naboj in imata tudi v redu spolno življenje. In če je to tako, potem tudi ta oddaljenost ne bo naredila nekaj tako drastičnega, kot ste zdaj rekli. Ne? Skratka, treba je vedeti, kakšne so potrebe pričakovanja posameznega človeka v nekem partnerskem odnosu in kako se ta, kako se zdaj bom rekel, služba, ne, ki zahteva veliko odsotnosti, vklaplja v to. Se nimamo v običajnem, po moji vednosti, v običajnem življenju ni tako pogosto ta vajna odsotnost oziroma njegova odsotnost v vajnem odnosu je bolj pogosta ta vsakdanja odsotnost, ko je človek sicer vsak dan živita skupaj, vsak dan gresta skupaj spat, pa je eden ali drugi pravzaprav zelo odsoten. Pride zvečer domov, pride zvečer domov utrujen, se niti najmanj ne posveča partnerki oziroma partnerju, ampak se posveča počitku v narekovaju, se skratka, tudi zvečer ne komunicirata. Te dva človeka živita še bolj odsotno življenje, morda kot tisti, ki je čez teden odsoten, pa za vikend intenzivno skupaj živi. Pride. Marinka, nekaj drugega gre pri tem. To se vleče in ta majhen otrok je zrastel, je zdaj študent, ne? Pač odrasel fant. Uh-huh. Takrat je bil majhen. Jaz se nisem poročila to z enim, kako bi rekla, luftarjem. To je bil resen, ugleden gospod, ki je predan svoji službi, svojim funkcijam in tako dalje. Vendar sem bila takoj v podrejenem položaju. On je odšel. Jaz sem imela redno službo, otrok majhen, problemi, ki tečejo v družini in ki je on ob sobotah prišel ali pa ob nedeljah ali pa se zgovoril, kot zdaj vem, so bili izgovori tudi drugi, ne? Recimo, ali pa šel za Ameriko ali Japonsko, pač tam kamor, ki je pač bil, ampak življenje je teklo mimo njega, ki je on prišel ob sobotah, jaz sem takoj videla, njega ni zanimalo, te skrbi, ti problemi, zato sem rekla, jaz sem bila poročena pravzaprav samoto, ker sem morala vsem odločati sama. A sem se dobro odločila ali ne, zdaj vidim, da tudi kakšno stvar sem morala po svoji presoji in tako dalje. Mene je bolj to prizadelo, da je na dano besedo, kot ste vi rekel, ko sva se lepo zmenila, nisem zahtevala več, samo tisto Bog dom, kjer sem jaz doma in ker je pravzaprav od mlajše, Žiga je bil, sin je bil star 6 let, ne? On je odraščal dol, osnovno šolo, gimnazijo, on je šel kot študent v Ljubljano, to je najin dom, to so najine stopinje, sploh od otroka stopinje, se jaz se pravzaprav borim bolj zaradi sina, zaradi svojih sinov, da imajo stacionaren dom. Kako pa on gleda na vse to, kaj pa on reče? Ne, on, zato me je presenetilo, zakaj je on na sodišču povedal, zato da je, jaz sem potem šele kasneje dala za polovico stanovanja v Ljubljani, ker sem videla, kako se neka dobro, če bom dobila polovico, potem bo lažje spustil z rok tam, kjer je dom in se je on potem izkazoval na sodišču, da je že od leta 85 se navezoval na drugo in zdaj, ko to povežem, gospod moj, zdaj vidim, kako sem bila naivna, zdaj je logično biti, po vsaki bitki general, ja. Zdaj vem, zakaj je rekel, ne bo šel na Bežigrajsko in sem ga spisala. Fantas, Cojzovo štipendijo, najviše možne točke, pa sva šla v Piran, sem ka super, Piran, more in tako, še 4 leta, ne. No, in je potem čez 2 leti se pa ločil šele.
za hrbtno. Dovolite, če se smem, prosim, vprašajte. K vam pritakati, ne? Ampak zdaj ste odprli, oziroma divite z vašim vprašanjem tisto, kar sem že jaz prej hotel povedati. Ne? Ni problem ločitev, ni problem razveza dveh odraslih ljudi. Ne. Problem je otrok. Ja. To še nismo rekli, kaj pravzaprav je. To je pa lahko dosti krat. In to jaz vidim v svoji praksi, ko se razvezuje ta starša in si potem tudi preko premoženja, to, kar je bilo v vašem primeru, pa tudi sicer preko nekih manipulacij, preko otroka. Otroka uporabljata drug proti drugemu. Uh-huh. V bistvu je razveza, pa naj bo to zakonska ali pa zunaj zakonska razveza, je lahko tragedija predvsem za otroka. Pa ne glede na staro. Vprašanje z odvetnico. Samo da vprašam. Uh-huh. Zdaj, popularno je to skupno skrbništvo. Uh-huh. Ne? To se pravi, otrok časovno na pol. Ne? Recimo tri dni in pol v tednu živi prijene. Ne, se to ne pomeni to dogovor, ki bo otrok živi v skupno varstvo in vzgojo. Pomeni, da pač otrok ni zaupan samo enemu varstvo in vzgojo, ampak v bistvu obema. To pomeni tudi no, čist praktično, da ponavadi ni preživnine. No. Dostkrat potem tako otrok živi recimo polovico časa, pa eno pred drugim, čeprav to ni ta najbolj glavene namen. Spet je rezultat to, da se oba skupno vsem odločata. Veste, recimo skupno varstvo in vzgojo imata zunaj zakonska partnerja, pa če greste narazen, pač nič ne urejata prek sodišča, ohranita skupno varstvo in vzgojo. Ampak to po moje, tako, zato, da sodišče tako odloči, se morata oba strinjati. Jaz pa mislim, no, tako čisto osebno, da to pride v poštev sam pri kakšnih ljudeh, ki se res dobro razumejo, pa ki imajo tudi tako ekonomsko približen enak položaj. Ne? Ker zdaj zelo težko bosta dva skupno odločala o tem, kaj otrok rabi, če en zaslužne. Štirikrat več od drugega. Ne? Mislim, čisto iz praktičnih razlogov. No? Se dobro, ne zdaj, da bi... Marinka, vi ste želeli še nekaj komentirati. Ja, to sem želela, ne, ki je gospod rekel, ne, sin, ki ni problematičen, ki je čustven, ki je pač gre brez, da bi povzročal kakršnekoli težave. Ne. Recimo, določitve je prišlo, ki je bil on v gimnaziji. On do danes ni povedal, kaj čuti. On je navezan na oba. On je spoštuje očeta, spoštuje mene. Ne. In živel je v glavnem z mano, ne, zaradi tega takega pač statusa zakona. In zdaj, potem pa pride do tega, ne, do tega in moram povedati, da si kar nekaj časa pod lupo lastnega otroka. Kaj si pa delala? Zakaj se pa nisi šla vpisati v zemljiško knjigo? Zakaj pa zdaj? Ne? In je trajalo 6 let, niti zato isto nisem govorila javnosti, že tako o sebi ne rada govorim. Jaz sem borka za druge in tudi to bo premaklo druge ženske, druge moške v njihovih zgodbah, da bodo naredili prej korake, ne potem toliko korakov za ston, ki mi sin reče, mami, zdaj pa dosti tega, se to se norčuje s tebe, to je norčevanje in zdaj pa pogledajte, jaz sem veliko pred auditorijem, pred ljudmi, jaz sem včasih 500-600 mladih, to so velika srečanja, Slovenija to pozna, kolikokrat sem jaz imela solze v grlu, ker me je čakala obravnava in sem tam poslušala, popolnoma me je izničil, on je izničil na sodišču tudi sina, on je izničil sebe, ker nikoli ne moreš nekoga tako ponižati, da ne bi sebe ponižal. Se sem vendar ugledna oseba, potrjena družbeno in ti reče, kako je to mogoče? In da sodišče ne zaključi, pa reče, gospod, to je pa preveč, da nisem nikoli v življenju delala, da ni vedel, da sem v službo hodila, da sem strošek, breme družine. A veste, to je zapisano. Zato upam povedati, zato ne bo tožbe. Zdaj, Marika, če dovolite vas vprašam, ker smo pri koncu oddaje. Ja, škoda. Eno samo vprašanje, ja, seveda, če steče, ne. Zdaj, tole je zelo pomembno in se mi zdi, da je to tudi ena zgodba, v katero se ponavadi zapletemo ali pa to neka zanka, v katero se ujamemo, predvsem ta zanka preteklosti. Ko rešujemo nekaj za nazaj. Mene zanima, kako, Marinka, vi vidite svoj jutri? Se ukvarjate s tem? Jaz ne vem, to je stvar našega pravnega sistema, kdaj bo reklo zdaj pa dost. Tukaj je pravnomočna sodba, izvršljiva sodba, predviden je izvršitelj, vendar zvem, da po enem tednu, po enem mesecu sploh še ni izvršitelj dobil naloga, tukaj je denar, tukaj so stvari, tukaj je moja ustvarjalnost, kako bi vam to povedala, živimo tega. Tukaj so projekti, podpisane pogodbe, kako se vidim. Jaz bi predvsem rada pogledala svojemu sinu, našemu v oči, pa rekla tako,
pridi v Piran. Meni so rekli, da se ne bo zagrabila čustva. Ja, so me. Dali moj dom, dali sina, čeprav živi svoje življenje dom, tam, kjer je mama, je dom, tam, kjer je odraščal. Jaz se ne borim za nekaj več, za nekaj, kar bi želela nekomu nekaj vzeti. To je tisto moje, tisto minimalno, tisti bobek, hiške, dol, da se mi to odpre, ne pa, da bodo kmalo bolj mastife poslali na mene, ker mi grozijo njegovi odvetniki, sploh od nje, imajo kamere, ne vem kaj, in jaz sem pa ne morem stopiti tam, kjer sem ustvarjala, živela in kar je faktično moje. Se je tako in tako zadržal glavnino vsega. Ne pomisli na sina, ne pa, da stoji na sodišču svojo pastorko in oba sta drug drugemu priče in je pastorka rekla, ja, ta zakon pa ni obstajal. Dobro. Sodišče pa pravi, ni obstajal. To so zdaj zadeve, ki so še na sodišču. Mi smo seveda... Ne, pravnomočne imam, zdaj bi se lahko vrnila, ampak sodišče bo zopet delalo svoje, drugo so pa odškodnine in to je še najmanj 10 tožb, ampak jaz želim samo, da mi sodišče, ker je izvršljivo, s pravnomočno sodbo, zakaj se lahko, vidite, to je pa druga tema, zakaj lahko naš pravni sistem zavlačuje toliko, meni je bilo rečeno, je odvetnica rekla, ne vi, ampak, da sem zamenjala, pač je še hitro šlo, 6 let. Pri koncu smo, Marinka, končamo. Eni imajo po 20 let, po 30. Eno človeško življenje se borijo. Torej, jaz se vam seveda zahvaljujem, da ste to svojo zgodbo, osebno zgodbo razkrili v slovenski javnosti, tudi nam. Mi vam želimo vse najboljše. Ne, da bi iskala tukaj zdaj potrditev ali pa eno sočustvovanje. Nikako ne, sem dovolj kompaktna oseba, ampak gre se za to, da pazite na se, naj bo to moški, naj bo to ženska, pazite na otroke, ker na koncu izpadeš tako, da nastane taka zgodba, da ne veš več, kje potem, tako kot nisem na začetku vedela, kako začeti. Torej, to je konec oddaje. Jaz se vam zahvaljujem za vašo zgodbo in seveda tudi za vaše komentarje. Zdaj pa vam pa tudi spoštovane gledalke in gledalce, če ste bili z nami in naj vam bo ta polnočni klub v razmislek o tem, kaj počnete, kaj podpisujete, kakšne odločitve sprejemate. Lahko noč. Lahko noč. Kratko. Zdaj je potreba povedati kaj. Ja, zdaj bomo posneli od dosadzga. En ten prejem gre vdaja ven, se to objehala po televiziji. In zato mora čisto vsako je čisto kratek 5 sekund stavk, 5, 6, 7 sekund. No. Eno misl, no. V zvezi s tem, ne? Ja. Ja. Je to dohče rečen, gre za informacijo, ne? Ne, recimo, jaz bi pa te predlagala, rečeš, jaz imam zelo slabo izkušnjo z ločitvijo, ostala sem brez vsega. Recimo, to je bistvo tvoje zgodbe.